Spoštovane gledalke in gledalci, spet je tukaj Južna. Tako. Ljubica. Z mano Janez in moja malenkost. najboljši kuhar v Sloveniji, Janez. Z najboljšo gostjo. Kje bova začela? S ponvijo. A res? Pa to je danes spet neka druga ponev, ja, ne? Ja, imamo žar ponu, glej. Ha, ki se je drugače reče sicer tudi? Arondo. Arondo, recimo, kakšna je razlika? Mi rečemo kar žar. Okay, okay. Ker je to za peko na žaru, čivapči, ražniči, pa tako kot bova danes piščanca. Odlično. Ma pa posebno stekleno pokrovko, da bova videla, kaj se not dogaja. Kaj se dogaja z bedrami, ne? Tako. Povej mi ti, kaj bova danes sicer počela. Omenil si bedre, to pomeni, da bova pekla, ne? Pekla bova bedre na žaru, ampak ja. Da ne zgubljava časa, le bom jaz kar dal na eno ponu gret. Dobro, ti pa mi kar povej, kaj jaz lahko ti pomagam, oziroma kje se lahko lotim dela. Zelenjava. Zelenjava, ok. Ja, narezati jo je Narežem treba. Jo, v redu, kako, na trakce, na koščke. Več ali manj na trakce. V redu, evo ti Mi žel. Mi bomo uporabili tale naš sekljalnik. Uh-huh. Evo, zimf. To delava zdaj v omako, ne? Omako, ja, da bova namazala. A dam dosti pekoče paprike? Ne, Janez, jaz nimam rada pekoče. Ne, glede, koliko sem jo dal. V redu si ne, dal. Ne, se je sladka ta. Veš, da pol so rade kakšne zdravstvene težave, če je preveč pekoče. Bom manj šparil. V redu. Dobro, skratka. Kako si se imel kaj med vikendom, daj mi malo povej, no? V redu. V redu. Delavno. Delavno. Kaj si delal? Drva zlagal, ali kaj je za ozimce? Ne, nisem drva zlagal. Kaj si pa delal? Pripravljal sem se za kuhanje. A ja, dobro, ja. Dobro. Danes bo spet veselo. Koliko si delač, kaj pomagam? Ja, bi te prosila, veš, kar tega kar dost, ne? Koliko zrežem te kumarce? Eno, dve? To, kar je čisto v redu. Čisto v redu, dobro. Jaz bom tole zmešal. V redu. Evo, ene so malo manjše, malo večje, bo to v redu? Bo, dobro. Čebulo, tudi. Malo bom še dal olivnega olja zraven, da bo. Dobro. Da bo malo bolj gosta. Poglej. Takole. Tako, tole mala, papriko okay, pa papriko, tudi na trakce. Tudi, ja. Na tanke bolj, ne? Bo kar oba dva, da bo... Da bo hitreje, ali kako, ne? Tako. Kaj pa zdaj? Čakava, da se segreje na eno ponu. Dobro, pa pa počakajva. Ta čas pa jaz lahko opozorim gledalce na nagradno igro. Nagradno vprašanje, na katerega lahko odgovarjate, čakajo vas lepe, praktične nagrade. Za enega izmed vas pa že veva, pride sem. Tako, ponemo segreto. Dodava zelenjavo, bedrca. No, zelenjava pride potem. Ha, najprej bedrca, popečeva na eni strani, ja, a ne? Koliko časa bova zdaj leto pekla? Bova 15 minut. Aha, tako da Vse bova malce dušila. No, ja, ja, ja. Najprej bova seveda na eni strani popekla. Aha, bedrca, v redu. Bo lepo enako, mirno obrnjeno. Evo. Nič nisva začinila te bedrce, ne? Ne, nič nisva začinila. Takole, sveže meso. Brez maščobe. V redu. Lahko si pomagava tudi s tem, pa naj bo s piskanjem opozoril. Da ne pozabiva slučajno na bedrca, ne? Ne bova. Evo, zdaj lahko gledava od zgoraj. Dobro. Kako se peče. Gledava. Mhm. Super. Pečeno na eni strani mava, se mora obrniti. Jaz bom pa namazala, ne, z omakco, ki sva jo prej pripravila. Poglej. Dobro. Lej jova dala tako, potem bova zdaj na drugi strani popekla, ja. Potem pa bova namazala še z druge strani, tako. Takole. Pečeva na nižji temperaturi, ne? Na nižji stopni. Pečeva na nižji stopni, tako kot sva prej tudi, ne? Sej bo hitro zdaj na eni strani pečeno. Dobro, spet počakam in potem. Ja, lej, par sekund pa je. Evo, še z druge strani je pečeno. Diši že lepo, super. Ja. Tudi fajn zgleda. Aha, zdaj bom jaz lepo obrnil. Ti pa pomaži še po druge strani namažem. Tu so pa tele glavke, tele. Ti kar namaži, jaz bom pa zelenjavo začel zraven zlagati. Dobro, tole. Dušila bo pa toliko časa, da bo lepo skozi in skozi podušeno. Super, Če bi hotla malo pohitriti na času, bi lahko jih zarezala. Bi bilo tudi v redu. Kar po zelenjavi namaži, gled. Tudi, ok. Ja. Bravo. Super. Krompirčka danes ne bova imela zrav, ne? Mama zelenjavo. Ne, mama zelenjavo. Ja, okej, okay, super. Takole. Super, tole pa še zdaj le dušiva. 15 minut bova dala dušenja, 15 minut nastaviva. Nastaviva na zvonenje, da naj jo upozori. Gor, na korenje lepo. Dobro.
pa avtomatiko, da nama ne bo treba zraven stati. Super. Da vidva, kaj sva danes pripravila. Lepo. Tu domake bo dost. Super. Če bi hotla jo še malo bolj tako gosto, bi pustila, ker sva dala sladko noto, da še malo karamelizira. Bedrček. Fajn zapečen. Takole, no, poleva kakšen je pa z druge strane. Super. Tako kot mora biti na žaru. Tako kot mora biti, ja. Sočen. Pa še zelenjava. V bistvu v zelo kratkem času so ga pripravila, ne? Ja. Še malo nalijemo z omako. Super je. Odlično. Sočno. Ni prevroče? Pa danes ne. Sem bolj pazljiva kot zadnjič. Da še meso probam, da vidim, fajn mehko. Super. Dober tek.